Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni, dobrodošli v oddaji Objektiv. Nocoj za vas nismo pripravili prispevkov, ker bo oddaja posvečena eni temi, in sicer Radio Televiziji Slovenija. Javni servis v zadnjih letih vse bolj buri domišljijo ljudi, nekateri ga skoraj fanatično podpirajo, druga stran pa kliče po ukinitvi ali grškem scenariju, torej ukinitvi in vzpostavitvi nove nacionalne televizijske hiše. Nocoj bomo soočili mnenja, zato v studiju pozdravljam generalnega direktorja RTV gospoda Igorja Kadunca. Lepo pozdravljeni. In programskega svetnika RTV Slavka Kmetiča. Lepo pozdravljeni. Hvala za obisk v našem studiju. Pojdimo k prvemu vprašanju. Javna televizija naj ne bi bila enostranska, naj bi bila verodostojna, objektivna in tako opravila svoje poslanstvo. Ali ga po vaše opravlja, gospod Kadunc? Jaz mislim, da ga v vsakem primeru opravlja. Vsi te pojmi, ki ste jih navedeli, so pa subjektivne ocene. In nekdo ocenjuje, da ga opravlja, drugi, da ga ne opravlja, tretji, da ga opravlja odlično, četrti, da ga sploh ne opravlja. Skratka, to je paleta mnenj, ki so. Mi smo ravno zaradi tega, da dobimo neke objektivne slike, izvedli neke ankete, ena je bila iz decembra 2018, ki je pokazala, da je skoraj 80% vprašanih bilo zadovoljnih z RTV-jem. Zdaj ob korona krizi smo to popolno naredili. In rezultati kažejo, da nam velika večina ljudi zaupa. Ampak kot rečeno, imaš pa tiste, ki mislijo, da bi lahko bili še boljši v tem smislu, kar oni pričakujejo od javne radio televizije. Uh-huh. Gospod Kmetič, menite, da opravlja RTV Slovenija? Nažalost se s tem ne morem strinjati. Bil sem programski svetnik že 12-16, sedaj sem skoraj leto dni. Opazujem, aj pa redno gledam televizijo tudi kot gledalec in poslušalec in moram reči, da je to pristranska, enostranska, tudi briko zbor intelektualcev v Zboru za republiko in pa kup briko ostalih intelektualcev so v enem memorandumu pred leti jasno ugotovili briko za analizo, da je ta televizija pristranska in neravnotežena. Tako da zato se borimo, tudi imamo danes težko razpravo v programskem svetu, vendar nažalost za enkrat tega posluha, predvsem tudi, ko ugotavljamo nepravilnosti posameznih novinarjev ali urednikov, strani vodstva ni ustrezna reakcija po sankcijah ali pa po spremembi načina dela teh ljudi. Jaz pravim, da večina, ogromno ljudi dela dobro in novinarjev in urednikov, vendar so med njimi gnila jaboga, ki kvarijo celotno sliko. Menite, govorite o informativnem programu ali o celotnem programu? Oglejte, dejstvo je tudi največji teža, seveda informativni program, ker televizija je v bistvu okno v svet, ljudje se ustvarijo mnenje v enem dogodku ali v državi ali v svetu preko televizije, te drugače to ne moreš vedeti, ne? In v bistvu ta pogled je velikrat zamegljen ali preko zastrt. Tako da enostranska informacija ali netočna informacija. Drugo pa je tudi potem razne okrogle mize pa to, ker je dejansko obstoja črna lista ljudi, ki ne morejo priti na RTV v tem smislu, da bi lahko sodelovali na okroglih mizah ali pa daje svoje mnenje. Reko ta pristop, predvsem Studio City, konkretno je tipičen primer enostranskega preko nabora ljudi, ki prihajajo v Studio City. To je neverjetno, mislim, to je očitno preko za vsakega normalnega gledalca in poslušalca, pa tudi drugo okrog mize, dejansko imajo levi politiki ali pa levi intelektualci, ki jih je nažalost večina, rekel glavna beseda pri komentarjih razno raznih dogodkov, rekel desni, če lahko to imenujem, čeprav jaz levo desno smatram, da je to v Sloveniji neproduktivno, tle imamo v bistvu ljudi, ki smo pošteni, domoljubi, je pa normalni ljudje, je pa ljudje, ki so rekel zasvojeni z eno ideologijo prejšnjega sistema in to hoče še uveljavljati naprej. Skratka, moje mnenje je, da nažalost televizija ni ne uravnotežena, ne rekel nepristranska. Recimo, gospod Kadunc, kako se govori o Trumpu na vaši televiziji, ne? Vedno razupiti Trump, takšen Trump, takšen Trump. To so take, ja. Ne vem, ki jih mogoče en gledalec niti ne opazi, ampak lejte, pol Amerike ima rada Trumpa. Zakaj ne povemo, in tudi Slovenci so, ki ne mislijo vsi, da je Trump razupit in je tak. Vi se z vašo televizijo enostavno postavite nad to, ste vzvišeni nad
mislim, nad Trumpom kot takim. Ne vem, to nekako potem televizija ni za vse. Ne vem. Ja, zdaj ste vi kar povedali nekaj, kakšni smo. Ne vem, kaj ne vam odgovorim. Ja, vi ste rekli, tak, ste pa konc. Ne, ne. Ja, no, lejte, ja veste, če se mi pogovarjamo, tudi to mnenje, ki je bilo zdaj izraženo, to je mnenje človeka enega. V programskem svetu jih veste, da jih je 29. Tam se pogovarjamo o stvarih, tudi gospod kmetih časih, vse svojimi predlogi časih ne. On je pač v tistem 20%, ki so nezadovoljni. Zato tega je pa še zmeraj 80%, ki so zadovoljni. In mi moramo to gledati. In veste, kot generalni direktor, jaz dobivam ogromno sporočil, to ni bilo v redu, uno ni bilo v redu, vendar tle ni enega pola. Jaz dobivam z levega, je levi pol, pa če se hočemo, da ga ni, je, levi pol je in desni pol je. In jaz dobivam od obeh sporočila, to ni bilo v redu, to ni bilo v redu, to narepte. Tisto, kar je za nas bistveno, je, da mi imamo uredniško politiko, kjer je vključeno tudi to, da se o teh stvarih pogovarjamo. Tudi o nazivih Trumpa takim ali drugačnim. Če je bilo karkoli, kjerkoli, po mnenju kolektiva, ne ene osebe, ne samo urednika, ampak imajo uredniške sestanke narobe, se to popravlja. Jaz mislim, da to ni ena stvar danes za zmeraj. In mislim, da tudi poročanje, tudi glede Trumpa, je objektivno. Z enih in drugih stvari. Mislim, da bi ga kdo žalil na RTV Slovenija ali pa pomanjšal njegov vpliv. Mislim, da tega ni. Ve pa se, tak predsednik je, štejo, kaj govori, ali so vse resnice ali ne. To so pač objektivni podatki, ki se iz Amerike dobijo. Da bi ga pa RTV pomanjšval, oprostite, s tem se pa ne morem strinjati. Drugo vprašanje, vse več očitkov je na nekako slabo vodenje RTV hiše, tudi z finančnega vidika. Ne? Recimo, da se financirate po dvajsetinah, pa recimo ti dodatki zdaj, ki so bili ob korona krizi. Izplačali ste za 800 tisoč evrov dodatkov, s tem ste povzročili tudi v lastni hiši majhen revolt, če se ne motim. Erika Žnidaršič je tudi dobila, recimo, ki naj ne bi delala, pa drugi naj bi dobili, ki naj so bili doma, niso delali. Jaz ne vem, odkot vam te podatki, ampak pejmo po vrsti. Ti podatki nam od dopisovanja zaposlenih vaših. No, ampak tega, da ne bi delala doma, tega niste dobili, sigurno ne iz naših. Nekdo je rekel, da so dobili tudi dodatek tisti, ki so delali od doma 4 In mimo, kar verjamete. To so vaše interne zadeve. No, ampak mimo verjamete, kad le govorite, kada je to res. Ne, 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 jaz vas vprašam. No, bom jaz povedal. Prvo, kar je slabo vodenje. Veste, kdaj je bila držena sintagma, slabo vodenje, preveč vas je, dobro ste plačani in tako naprej. In zdaj se je to kar nekako pojavilo. Ali vi mislite, da bi, če bila RTV slabo vodenje, lahko delala za 6 milijoni manj denarja kot leta 2012? Ja, da ste šli v izgubo, ne? Prosim? Ali niste delali lansko leto, pridelali z 3 milijone izgube? Če mi dovolite, da grem naprej, se oproščam. To je bistvo. Mi delamo z manj denarja kot leta 2012. Plače so se v tem v javnem sektorju, ne na RTV-u, v javnem sektorju povečale za 25%. Inflacija je bila 8%. In zdaj vi meni govorite, da slabo vodim to hišo. Ne, jaz pravim, očitki so, grejo na tudi povem. Finančno vodo. Očitki, ja, zato ker ne poznajo teh osnovnih zadev. Poglejte, vi ste rekli, izguba je bila lansko leto. Izguba je bila zagotovo od leta 2008 stalno iz poslovanja. Ker pa je takrat RTV dobival izredne prihodke iz prodaje delnic, ki smo jih ustvarjali leta 1998 in 1999, je to lahko pokrivo. Povprečna izguba do mojega prehoda, ko se je to prodajalo, je bilo tam okrog 7 milijonov tega denarja vsako leto in zato se je izkazoval pozitivni rezultat. Ne zato, ker bi za dosti denarja imela. Ko sem jaz prišel, smo rekli, moramo to sanirati in leta 2017 bi praktično že poslovali z izgube brez prodaje ene delnice. Torej, izguba je nastala, zato smo eno tožbo zgubali pa spremembo načina izkazovanja. 700 tisoč evrov.
Naslednje leto smo imeli izgube 1,2 milijona, ker, samo zaradi tega, ker ni prišlo do prodaje delnic, ki je bila predvidena, te delnice smo imeli, vendar smo se odločili nekako, da nima smisla, da bi to prodajala. Lansko leto, kljub temu, da so šle plače gor za 5 milijonov, smo imeli izgube 3,2 milijona, spet brez prodaje ene delnice, pa je bilo predvideno, da jih prodamo za 5 milijonov. In mi smo delali 2 milijona boljše, kot je bilo v planu, če to odštejemo. Ja, meni to govori, da 122 milijoni, da ste prej ravnali razsipno. Ne, da lahko zdaj, da so. To, ne vem, se mogoče, mislim, ja, ne dovolj skrbno so ravnali, da tako rečem, ampak vse konc koncev so imeli denar, da to pokrivajo. Tako da zaradi tega ni bilo. Problem je nastal zdaj, ker je RTV prispel enak toliko časa, stroški so šli pa gor. Zdaj, kar govorite o dodatkih. Dodatki se izplačujejo na osnovi kolektivne pogodbe za javni sektor, to je bilo tam okrog 700 in še nekaj tisoč, tisti, ki je delal v nevarnih okoliščinah, točno smo postavili kriterije, ni bilo, ne, niso dubali ne 60%, ne 70%, ampak 65%, koliko je v kolektivni pogodbi. Jaz moram reči, da ta kolektivna pogodba, ta določila je izjemno slabo, ker ni bilo niti določen, koliko mora biti velika nevarnost, niti zakaj samo 65%. Zakaj ne nekomu, ki ni bil toliko ogrožen, recimo 20%. To je ena zadeva. Druga zadeva je, da je v prvem koronskem zakonu, vsi vemo to, bilo predvideno, da tisti, ki zaradi korone delajo več, so lahko nagrajeni. O tem je Janša govoril v svojem intervjuju in mi smo zračunali si po uredbi vlade, da nam tle pripada nekje okrog 100 milijonov in smo s tem nagrajevali tiste, ki so imeli večji obseg dela v tem času. Med njimi je bila tudi Erika Žnidaršič. Dobro, pač, da se ljudje, da niso zadovoljni, da se izplačujejo po 5000 dodatki, ljudje, ki plačujejo za to televizijo, recimo, to razumete? Razumem, če se jim ni dosti recimo, dobro razložil. Recimo, medicinski sestri, ki je recimo res delala v nevarnih okoljih. Tako, lejte, poznam slučajno merila kliničnega centra. Oni so to natančno tako, kot smo mi postavili. Oni so dobili po kolektivni pogodbi vsi, ki so delali v nevarnih okoliščinah. Te, ki so delali za COVID pacijenti, so dobili pa po tem zakonu, prvem zakonu, COVID zakonu, kjer so lahko bistveno več dobili denarja, kot so recimo smo mi imeli. In to je prav. In so dobili. Tako da tle ne gre, da bi mi na račun kogarkoli. In tudi je predvideno, da se ta denar je bil predviden iz proračuna. Tako da tudi, ne rečem, davkoplačevalci RTV-ja niso prikrajšani. Gospod Kmetič, vi ste sicer v programskem svetu, ampak kaj pa vi menite o finančnem ravnanju na RTV-ju? Lejte, jaz sem že 2012, praktično po 6 mesecih, ugotovil, da je eden od velikih problemov RTV-ja kriza vodenja. Dejansko, že govorim že gospoda Filija, pa že v prejšnjem zastavu. Sprav, generalni direktor in oba direktorja niso direktori v tem smislu, da bi vladovali svoje podjetje. Ampak so na en način samopravljavci, ki skupaj z zaposlenimi pač delajo v tem zavodu tisto, kar mislijo, da je prav, ob tem, da programski svet in nadzorni svet ob tem nima skoraj nobene besede. Vi morate vedeti, da ta breko denar, ki je bil takrat, ki je ogrom denar, ne, se je zelo razkošno zapravljal. To moramo vedeti. Govorim za leta 2012 in potem breko leta manj, seveda, ker je objektivno, se pravi, prispevek je enak, plače so rasle, to so nedvoumna dejstva in so morali pač krčiti tam, ker so v bistvu v prvi fazi zelo lahko, danes je pa zelo težko. Ne. Problem je, da produkcije ni več. Če gledamo leta 2008, je bilo ogromno filmov, dokumentarnih, serij, takih ali drugačnih, danes ni nič. Poglejte, govorimo o samosvojitveni državi. Hrvaška televizija v teh letih posnela 64 nadaljevanke filmov o hrvaški osamosvojitvi, v Sloveniji niti enega. Jaz sem to vedno opozarjal, da naj najdejo denar, ampak za to nikoli ni bilo denarja, ker denar je mora biti za vse drugo, ne samo za to. Spravka, ta kriza vodenja se nadaljuje tudi naprej. To se tudi odraža v tem, da gospodu direktorju programski svet ni odobril nagrade za korona krizo. Ker smo ugotovili, da pač ta sistem ni voden optimalno. Dejstvo je, da sistem živi iz rok usta, to se pozna predvsem pri tehničnih novostih. Sam direktor priznava, da je RTV v strašnem razvojnem zaostanku.
konkretno RTV rabi zale 15 kamer modernih, ima še kar stare, ti ljudje nosijo, ne vem, 20 kg težke kamere na ramih, tle se vidi že moderno opremljeno, RTV ima dejansko predpotopne zadeve. Trpi infrastruktura, trpi razvoj, trpi vse ostalo, ob tem, da bi pa z lahkoto, če bi imeli sistematizacijo in normalno menedžirali to podjetje, bi rekel, tudi z večjimi stroški za plače, pa zmanjšanjem obsega preko zaposlenih, kajti ti ljudje delajo premalo, preveč ljudi dela premalo. Dejstvo je, da tehnološke posodobitve, če časih smo rabili 6-7 ljudi za eno zgodbo, je danes 1-2, tega RTV ne dela. Skratka, poslovodstvo kot tako svoje funkcije ne upravlja, to opozarja in nadzorni svet, se pravi, zaradi tudi teh izgub, ki so takšne drugačne, kajti vedno v preteklosti smo dejansko to pokrivali za prodajo delnic. Ne? Zdaj pa ta zgodba se je ustavila in enostavno ni več novih zgodb. Mi imamo samo ponovitve. To je nekaj neverjetnega. Ponavljajo zgodbe iz 10-krat ponovijo zgodbe iz pred 20 let, pa to, mislim, ljudem se dobesedno že gabi zgodba. Kratka, ta sistem je bolnik, to je veliki bolnik in rabi spremembe. Gospod Kadunc, tudi mi z naše televizije smo v roku 2 let poprašali, poslali na vašo televizijo prošnjo po tem, da bi odkupili nek, oziroma si sposodili nek dokumentarec, pa smo obakrat dobili isti odgovor, da ni cenika. A to pomeni, da vi sploh ne skušate ne vem, prodati ali pa zaračunati sposoje, služiti mogoče tudi s tem arhivom, ki ga imate? Tukaj moram reči, da mi cenik imamo, tako da ne vem, bom preveril to informacijo, ampak nekaj narobe. Cenik je in mi prodajamo te stvari. Tako da verjetno je bil kakšen problem z avtorskimi pravicami ali pa kaj tazga. Ne? Bi pa vendar letle zdaj tole mečkrat mogel komentirati. Zdaj, fajn je, če se vse ve, ne? In nekateri vsi vejo, ampak mogoče pa narobe vejo. No. Tako da je treba tle kar povedati, da ni čistko. Mi veste, da lansko leto smo imeli in nadaljevanko jezero, leto snemano, drugo nadaljevanko po javnih razpisih. Mi po 17. členu, to pa je razlika od vaših časov, da moramo mi po 17. členu zakona o Slovenskem filmskem centru izdvajati za podporo filmski produkciji 1,7 milijona. In to pa je zarezalo tudi v naše lastne programe, ker tega dodatnega denarja ni, ampak zato ni kriv Kadunc pa slabo vodenje, ampak je zakon, ki je celo prestal ustavno presojo, ker ni RTV bil imel dovolj denarja, vendar ga ni imel ne takrat, ne zdaj, in imamo še zmeraj isto 12,75, iz katere moramo zdaj izvajati 2% za SFC. Tako da to so pač dejstva in to ne gre tako enostavno. Veste, nadzorni svet je vse potrdil do zdaj. Še vse mi je potrdil, zaključne račune, vedno so bili delani tudi revizije, tako da govoriti o tem, da je tle karkoli narobe ni. In edino, kar je problem, je, da je seja, ki je bila predvidena za 25. marca, kjer bi potrdil tudi finančni načrt za letos, odpadla, ker je bila že korona kriza in se sestanka ni dal sklicati. Edino ta problem. Gospod Kmetič, ste vi še želeli nekaj povedati? Ne, tle bi jaz moral tle replicirati. Gledajte, programski svet, ki ga je vodil gospod Mitja Štular zadnje 2 leti, ki je bil predsednik sveta, se je dejansko aktivno vključil, ker smo preko razprav v programski svet ugotavljali strašne neracionalnosti tega sistema. In smo predlagali kup predlogov v smislu tega, da se zmanjšajo stroški in poveča produktivnost. In tle, če bi novo vodstvo potem nadaljevalo za temi sklepi, ki smo jih sprejeli dobro namerno, ker hočemo vsi skupaj pomagati RTV, vse praktično, mi želimo dobro javno televizijo, pa javni servis, kdo pa to ne želi, to so neumnosti, ko govorijo, da pač nekdo hoče to ukin, to ni res. Mi hočemo, da bo ta program ali pa javni servis gledljiv, da bo normalen in da bo racionalen v skladu za Slovenijo. Zadnja Indija, Koromandija, ki se v tej državi dogaja, je še RTV. Mislim, tle imamo ogromno ljudi, primer, ko končajo na funkcijo, mi imamo danes 50-60 ljudi ali pa še več v sistemu, ki praktično ne delajo nič za zelo visokimi plačami. Zakaj se to ne uporabi? Zakaj se že v preteklosti redno zaposleni niso znali, ker jih noben ni prisilil, da bi šli v dodatno izobraževanje, ker vemo, tehnologija se spreminja, ljudje so bili prej navajeni delati na star način, ampak noben jih ni prisilil, da bi delali novo in so imali honorarce. In danes imamo potem problem,
zaposlen, ker so morali te honorarce zaposliti kot redno zaposlene. In imamo še kar status quo v tem smislu, da je 70 milijonov stroškov za plače odločno preveč pri 120 milijonskem dohodku, ki ga to ima. To nobeden se v to resno ne loti, ne zagrize. In to je moja bolečina, ki jo govorim poslovodstvo pa vodenju. Oni najbolj menedžeri pa vodijo. Jaz le odgovoril. Veste, prej sem rekel, so ljudje, ki se na vse spoznajo. Ste eden od njih. Govorite o leto 2012, danes smo leto 2020. To vse, kar govorite, ne drži. Mi imamo vse ljudi zaposlene, mi nimamo ljudi iz funkcij, ki bi upravili, ki bi šli iz funkcij, pa ne imeli dela. Teh ljudi na RTV-ju danes ni več. Recimo Miša Molk. Miša Molk ima eno mesečno zahtevno oddajo in to je, mislim, primerna obremenitev, ker te oddaje se pripravljajo na ustrezen način z researchem in tako naprej. Oprostite. Trdite, pač... da ni ljudi, ki bi imeli neko funkcijo pri vas oziroma bili zaposleni, pa res skoraj nič počeli. No. Absolutno. Lekaj, če dovolite, jaz sem vprašal, rečemo, pod Cirarjevo vlado, ki je bilo obdobje debeli krav, ne, in sem vprašal kompetentne ljudi, zakaj za Boga nadvignejo prispevek, da bi pač vse te probleme rešili. Vete, kaj sem odgovoril? Ta prvo naj poslovodstvo uredi hišo. Pa to vse stranke, rekel, na štiri oči povedo, javno sicer ne, zaradi takšnega drugačnega razloga. To se vse ve, da ta hiša ni racionalna. To so vse larifari. Ja, no, a ste dobili prispevek gor? A lahko bi čas debeli krav? Ko smo zaprosili za višji prispevk, ni bil vprašanje, je upravičeno ali ne, ampak je bilo vprašanje na kakšen način. In predlagano je bilo, da bi šli na modernejši, skandinavski način, ki je na nek način pravičen do enostranskih družin. In to je bilo. In tem smo se začeli pogovarjati. Če pa vi mislite, da bo RTV dubil višji RTV prispevk tik pred volitvami, to bi pa morali vedeti, da ne gre. In to so dejstva. Jaz ne vem, zakaj jih je tako težko sprejeti, samo zato, ker vam ne grejo v kontekst. Ne, dejstvo je, da pre 8% inflacije bi dejansko bilo logično, da bi se prispevek povišal. Pa se ni, ne? Mislim, verjetno se razloge tudi drugi. Ja, zaradi tega, ker je imelo do leta 2018 RTV za dosti denarja, da je to pokrivo. Ni, če ni bilo vlastna produkcija. Dokončam. Ni bilo produkcije. Govorim vam o tem. In takrat so bile volitve in toliko smo pa že pametni, da pred volitvami ne predlagamo povišanje RTV prispevke. Ko je nastopila Šarčeva vlada, smo predlagali in smo se začeli pogovarjati. In nikoli ni bilo, da ne. Seveda moramo mi tudi še spremembe narediti. Predvsem se moramo pa zmeniti z ustanoviteljem, ali je ta obseg delovanja po tem zakonu tisto pravo, ali bi morda kaj upustili zmanjšani, kar bi omogočilo tudi to, da se eventuelno tudi še kakšni viški ljudi, ki je pojavljajo. Ampak do tega nismo prišli. Predstavnik ustanovitelja je programski svet. Jaz sem že parke predlagal, naj naredijo scenarij A, scenarij B, scenarij C, to mora pripraviti vodstvo, ne pa programski svet. In programski svet se bo za enega odločil in potem za tem tudi stavil. Ampak programski svet ne določa višine RTV prispevka. Kar je pa smo ključno. Predstavnik ustanovitelja. Ja, ampak moram jaz ustanovitelja prepričati, da poviša RTV prispevek ali pa zagotovi, da bi se stvari, govorimo, ki se ni potrebno, da se financira z RTV prispevka, kot so posebne dejavnosti, kot so manjšine, kot je arhiv, kot je vsebine za manjšine, za manjše skupine, da se to financira tako kot povsod v drugih državah iz proračuna. Italijanski raj dobi iz proračuna za slovenski program v Trstu 11 milijonov evrov. Mi dobimo 1,7. Pa imamo bistveno več programa in to za madžarsko in za italijansko. Dajmo. Gospod Kadunc, torej tale novi zakon, ki je zdaj predlagan za RTV, vam seveda ni povšeči, pa me zanima, pravite pa, da boste, če boste morali krčiti sredstva, boste morali krčiti program, torej kulturni program, zabavni program, otroški program. A to drži, da res ne bo denarja za te vsebine? Oziroma, da bi rajši tukaj odrezali kot kje drugje, ne vem. Lejte, če je nekje manjko 8 milijonov, ali lahko predno začneš jemati, moš napoven teh 8 milijonov, kakor nam dejansko manjka. A lahko potem vzameš še 8 milijonov? 8% je približeno, 7,7 milijona. Odkot?
Zdaj seveda ministrstvo za, za kulturo je reklo, bomo pa povečali možnost oglaševanja in to bomo prinesli 10 milijonov. Teoretično so še dali naziv temu. Teoretično mogoče ja, v resnici pa ne. Ker mi smo zračunali, da bi nam to prinesli 2 milijona. Pri čemer je vprašanje, so naši gledalci res, jih moramo res posiljevati z več reklamami, zato da bomo dali denar za STA. Jaz mislim, da je odgovor jasen, da ne. STA ima fire financiranja in jih bo lahko imela tudi naprej nobenega problemami. Zakaj bi mi z več reklamami služili denar, da bi ga dali za STA? Odstotke. Ja, zato, ker STA je... Ne vi, iz proračuna bi šlo več za STA. Ne, ne od nas bi vzeli 3% in jim dal njim. In mi moramo imeti za to več reklam. Pa 3% je spet 3 milijone, to se pravi, niti to ne pokrijemo. Potem pa še 5%, odkot, lepo vas prosim, izločitev oddajnikov in zvez bi za nas pomenilo za 10 milijonov manj prihodkov oziroma več stroškov. Ministrstvo pa piše tam, bomo prišparali v denar za plače. Ampak od 122 milijonov govorimo zdaj o 8 milijonih. Ne? Vi meni manjka. O 8, pa še 10 je 18 gospod milijonov. Gospod Kmetič, kaj vi menite? Je res, da bi propadla televizija, okay. da si ne more privoščiti? Vemo, da je v zadnjem času 400 ljudi, da ste zaposlili, Lite, prvič, ko je bila največja kriza. Ko je bila kriza leta 2015. Odkot vam ta podatek? Mi smo samo uredili za 520 prekarcov, no, ki bi posod... To je to, ne. Ne, ni to to. Eno je, da ti zaposluiš, eno je pa drugo, da moraš spremeniti Sašo. Ja, ker je sodna odločba bila in bi mi imeli 530 tožb. Me se ne razumem, ja, ampak ste imeli še vedno 1500 zaposlenih, ne vem, zakaj ste mogli še imeti 400 prekarcev. To, mislim, to, ampak to so vaše spet. Gospod Kmetič... Ne naše, oprostite malo, no. To so dejstva, ki so bila leto 2015, je bilo zaposlenih nekaj čez 2000 ljudi, plus raven je že odprej, ne od leta 2015, so delali prekarci. Ja, to je tisto, kar sem prej povedal. Eni zaposleni niso bili ustrezno ali motivirani, ali pa vodstvo ni zahtevo, da bi šel v prekvalifikacijo, ali bi v bistvu šel na tečaje, kjer bi sprejel novo tehnologijo. In te ljudi se potem nadomeščali z breko honorarno zaposlenimi in normalno, ker so ti ljudje delali njihovo posel, so zahtevali pozneje in to pravičeno, da so redno zaposleni. Tako da ta zadeva je zopet stvar vodenja. Kaj se pa tiče financ, ne more biti direktor partner svojemu lastniku v pogovoru, če pa ne bo to dal denarja, pa ne bo tega pa tega. On lahko pove samo, ali sem kot menedžer sposoben to spalati, ali bom pa odšel. To je v normalnih državah normalni diskurs. Ne more za RTV sama sebe oglaševati, da je to najboljši sistem na svetu, ob tem, da se je v 20 letih okolje bistveno spremenilo. Ta RTV ima danes konkurenco, tako preko interneta kot onga trezga. Kup ljudi, ki je prej RTV gledali, ga danes ne gledajo več. Se pravi, ena stvari bo enostavno treba zapreti, ker jih je čas povozil. Ne pa kar naprej nekaj ponujati, kar objektivno nobeden ne gleda. Teh debat še ni bilo. Če bi se sistem prilagodil sedanji situaciji, praktično bi lahko prišparil ogromno zadev, odnosno naredil tisto, kar mora, tiste osnovne zakonske zahteve v smislu kulture, informiranosti, pa to, kup drugih stvari, ki so pa danes, rekel, stvari, s katerimi jih konkurenca prekaša, bi morali pa zapreti. To je logika normalna. Te druge logike ne more biti. Ne? In ne more biti direktor zdaj sogovornik lastniku, ki zahteva preko zakona, da se te zadeve uredijo. Spet smo tam. Stvari, ki jih ne poznate, tle govorite. Ja, gledanost... Dialog glupih, vse to je to. Ne, podatki so, o gledanosti so podatki. Verjetno je tudi vaša hiša dobiva. In točno veste, da je naš delež konstanten. Med krizo je šel gor, koliko drugim oddaja, TV postaja. Jaz govorim za posamezna. Jaz vam pa govorim o tem, da govorite, da nas nihče ne gleda. Gledajo nas seveda, ja, tako ste rekli. Ja, seveda ste rekli. Posamezna oddaja so nepotrebne, ja, ampak niste tako rekli. No, jaz povem, RTV ohranja gledanost in ohranja zadovoljstvo. Ja, mi nismo tako kot Slovaška, kjer je nacionalna televizija padla na 13%. Mi želimo ohraniti ta nivo delovanja. In jaz se nikoli nisem pogovarjal, da more ustanovitelj karkoli dati. Mi smo dali predloge. Kaj bojo oni naredili, ne vemo. In tudi zdaj smo pri Pahorju se zmenili, da smo vsi za to, da se zagotovi denar
za delovanje RTV-ja, da RTV ne bo šla v stečaj. To pa no? To želi. To pa to želi. Kako pa boste zagotovili nepristranskost, recimo? Aha, zdaj smo pa tam. A nismo imeli to na začetku? Smo. Ampak glede, zdaj, to ko je vidim, proces... da imate načrt za vse. Imate tudi za nepristranskost. Ja. Delovanje tako, kot delamo zdaj in še z aktiviranjem dodatnih, da takrat, ko se morda kaj narobe naredi, se to gotovi in popravlja. A veste, drugače pa objektivnost malo težko meriti. Če zbor za republiko mi reče to, mi neka druga skupina reče to. Mi ja. Se prizadevamo vsaki vdaji, da je popolne informacije. Imamo ljudi, ki dajo popolne informacije mečkom bolj na en način in na drug način. In hvala Bogu, da jih imamo, ker s tem kažemo, da smo pluralni. Prej ste omenjali Italijo. Ne? Ja. Recimo, oni imajo dva programa različna. Ne? Tako da ne, to je bilo včasih. Ni problema. Ni več tega, no, je, mislim, ni več uradno, je ni, pa ni, tako. Tako, ne? Ni tako. In tudi mi nismo Italija, to ni dober primer. Ne, se jaz ne pravim, da bi no, mogli pravim, tako, no. Sem, kako bi lahko razmišljali o neki nepristranskosti. Poglejte, mi to dveh programov ekvivalentnih ne moramo imeti, ker smo premejhni. Okay, to se pravi, mi imamo drug program, ki je da tako rečem, tudi v javnosti morda včasih ne dost sprejet, tam dajemo kvalitetne lahko oddaje, pa ga ni dost gledan, imamo namen za šport, vi veste, da ima tudi pogovorne oddaje na tretjem programu, parlamentarni in takrat, ki je prostor. Skratka, ta paleta teh oddaj in novinarjev je pa nas vzpostavljena. In še to, ja. Mi pa vedno tudi preko varuha gledalčevih pravic, sledimo temu in se to tudi redno obravnava na vsaki seji programskega sveta in vedno so bila ta poročila od varuha tudi sprejeta. Jaz imam občutek, da varuh pri vas je preveč na vaši strani, ko ste že omenjali. Kjeri strani? Ne, stvar je drugačna. Varuh že da podel, ampak nebenega epiloga ni. Ko mi briko ugotovimo, kar varuh pravilno ugotovi, briko, da so pripombe teh gledalcev in poslušalcev upravičene, ko bi človek potem pričakoval ali eno razpravo na uredniških odborih, ali pa tudi sankcije za tizga, ki je zavestno delo te stvari, se to ne dogaja. Mi smo za časa Mitja Štularja imeli posebno sejo, ravno s temi napakami novinarjev, imeli smo cirka 8 zadev, ampak kaj se ti si dan naredil? Novinari so odrli na sejo programskega sveta in spomnite se, v zadnje pisalo smrt in šizmo in karkoli, direktni pritisk je bil na programski svet, da ja ne bo sprejel te evidentne stvari, ki so se dogajale v preteklosti v smislu pristrankosti poročanja. Če gledamo zdaj zadnjo zgodbo, teh 6 mesecev, odnosno obmenjavi vlade, je pa grozljivka. Tako aktivističen pristop, kot je imel RTV preko tega, da je podpiral te neupravičene proteste, ki so dejansko bili nezakoniti zaradi korona krize, ki so ti ljudje hodili brez mask ali kolesari ali to. To je bilo vidno, da je simpatiziral RTV ja, z njimi. Vaša novinarka je bila vidno navdušena nad dogajanjem. Ne, mi smo imeli težko razpravo no, programsko sveto. To je vaše mnenje, to je njegovo mnenje. Na komisiji smo mu bili pred kratkim in smo mu povedali, da se vedno pogovarjajo o poročilih znotraj uredništva. Zakaj govorimo, da se ne pogovarjajo? Zakaj je učinka? Zato, ker je učink. Ker mislim, da se tudi te stvari zboljšujejo. Mi imamo kiksov zelo malo. Zelo malo. In če mislite, da ni za poročati o protestih, kaj tok in tok tisoč ljudi, se motite. Absolutno je za poročati. No, potem pa v redu. Pustimo osebna mnenja, poglejmo poročilo nadzornega sveta. Torej, to pravi, notranje kontrole niso povsem primerno vzpostavljene, nadzorni svet ni zadovoljen s številčno zaposlenim kadrom, da prihaja do predvelikega tveganja neobvladovanja zaposlovanja, da pogodbe niso ustrezne, veliko ljudi je zaposlenih, pa zanje nihče ne ve, kaj delajo. Torej, to so pa zdaj poročilo nadzornega sveta. Ne, ne. To ni je to poročilo notranje revizije iz leta je obravnavala situacijo leta 2018 in nanašal se je samo na tistih par primerov, ki smo jih že poznali. Veste, da je to en od argumentov, zaradi tega, česar so predlagali mojo razrešitev, programski
svet je ocenil, da ne gre za to resne zadeve, da bi bilo to potrebno. In to je to, to je od takrat. To se pravi, mi ne zaposlujemo praktično nobenega, tako da ta tveganja, ki so tam navedena, so se nanašali na takrat par zaposlitev. Ker des nismo imeli kompletnega sistema, zdaj imamo vzpostavljen sistem, ampak kot rečeno, itak je toliko malo zaposlitev, da to z lahkoto obvladujemo. Tako da tle ni nekih zadreg, to poročilo je obravnaval tudi programski svet in vzel na znanje in zagotavljam, da teh napak, ki so tam not napisane, ih ni več, delajo. Ste to uredili. Ja. Ja, dejstvo je, da nadzorni svet že v štartu ni potrdil finančnega načrta, zaradi tega se sistem po dvanajstinah izplačuje. Tle je ogromno problemov, predvsem zaradi tehnike, odnosno vdajniki in zveze, eni so že praktično pred tem, da se bojo razsuli in ni denarja za obnovo teh stvari. Skratka, sistem je v krizni situaciji, kajti tudi predlagan rebalans programsko poslovnega načrta in finančnega zadnjič na zadnji seji ni bil sprejet strani programskega sveta. Skratka, tle je breko trg ali pa dialog luhih. Če gospod direktor smatra, da je programski svet zadovoljen z njegovim načinom dela, se moti. Če bi bil zadovoljen, bi potrdil na zadnji seji in poslovni načrt in finanč, pa ga ni. Spet govorite o stvarih, ki jih ne poznati. Smo jih potrdili? Pa da je potrdil? Se je bil zraven. Ja, to ne moraš verjeti. Ni bil zraven. Ja, kako da ne zraven, če sem glasoval proti? Govorimo o finančnem načrtu, ki ga nadzorni svet ni spremljal. Ne, nismo daj pozitivno. Ne, nismo daj govorimo pozitivno. Govorimo o tistem, da moramo pa zaradi tega po dvanajstinah. Dejte se poslušati, prosim. Ne. Bil je finančni načrt za leto 2020 pripravljen sprejet po dolgem času tudi na programskem svetu. Ne, ja. Zdaj, potem je bil obravnavan na seji nadzornega sveta in ni bil zavrnen. Vendar so želeli dobiti še nekaj pojasnil, da bojo točno vedeli, kaj je. In je bila seja sklicana za 25. Mi smo vsa ta pojasnila imeli pripravljena in zelo, zelo, zelo verjetno bi bil takrat sprejet, ker ni bilo ničesar, kar ne bi bilo v redu. Nadzorni svet ima vedno en problem, ki ga jaz čist razumem. Mogoče ga bi celo jaz imel, če bi bil na njihovi strani. Namreč mi zagotavljamo financiranje za 19 smo zagotovili, za 20 smo zagotovili, ampak potem ni. To je tist problem, da mi nimamo te dolgoročne stabilnosti, ki so zdaj konc konca, jo pa vendarle pod Pahorjem je bil minister zraven potrdil, da bo. To se pravi, da nas ni strah, a bomo imeli denar za leto 21, 22 in naprej. In to je bilo vprašanje, ali mi lahko prodamo delnice za leto 20, a jih prešparamo, da bomo lažje še leto 21. Tako da je to čista neresnica, da je zavrnil načrt. A imate 12 ali nimate? Čakajte me. Ja, pa to ne moreš verjeti. Pa verjemite, če pa ni moglo sklicati sestanka, ti pa ne ostane druzga, kada delaš po rezervnem načrtu in to so 12. In to delamo. A je kakšen problem? To, kar govorite o vdajnikih zvezah, apsolutno ne drži. Nobene investicije vdajnikov zvez niso dubo na mizo, ki bi jo zavrnil. Ne drži. Vprašajte svoje inženire, kako bi jih sprašujem, dnevno jih sprašujem, dnevno podpisujem tudi naloge za nujne investicije. Kako vi veste več o tem, kot jaz? Ker se zanimam, ker mi ni vsem za ta sistem. Ja, pa jaz se ogromno pogovarjam z ljudmi, ki mi zaupajo in mi povejo. Vam ja, pa ne zaupajo, vam ne povejo. Da mi zaupajo. Nadaljujemo še z vprašanjem našega gledalca. Ta sprašuje, zakaj TV Slovenija ne prenaša pomembnih športnih tekem, nekatere kar prepušča komercialnim televizijam, ali 122 milijoni res ni dovolj denarja za... Ja, očitno ne. In jaz mislim, da smo to tudi že pojasnovali. In zdaj pogledajte, ta zakon o medijih, ki je bil zdaj spremenjen, ta še manj gre na roko. Tisto, kar je bistvo, je to, da bi mi morali imeti vse športne dogodke v Sloveniji, pomembne, dostopne vsem, brez dodatnih plačil. To je aksiom. To, mislim, se vsi strinjamo. Vendar, te pravice kupujejo agencije praviloma za cel Balkan bivši. In ker imajo povezave vertikalno z operaterji, mi točno vemo, da Telemach ima od zadej nekoga, ki ima pravice, da ima zdaj Arena, ki prihaja sem nekoga od zadej, in mi ne pridemo z našimi ponudbami dovolj visoko, da bi to njih premagali, ker oni pa dobivajo plačevanje od kablašov. Mi ne dobivamo.
Šport TV dobi denar od tistih, ki jim od kabelskih operaterjev. In to je njihov vir. Tle se mi trudimo, včeraj smo, če se poslušali, je bila Paternel je to lepo razložil. In zakaj potem nam še država tle mečka nagaja, ne vemo, upamo, da se bo to popravili, da bo to šlo nazaj na 75, ker tista bodočnost, kot jo jaz vidim, je, da tudi takrat, ko bo neka taka agencija za Balkan kupila, bo dala morda na svoj športni program, vendar tudi sublicenco na RTV Slovenija, zato da bo pokrita cela Slovenija. Mi vemo, da kablaši pokrivajo 90%, 10%, v nobenem primeru ne more videti teh športnih dogodkov. In da zaradi tega, in če ne bojo dosegali tega praga 75%, kot je zdaj, mi pridemo do tega sublicenciranja. Se to je bilo tudi zdaj na zadnje nogometne tekme, prejšnje, ki smo imeli pogodbo, je bilo tako, celo svetovno prvenstvo, v Rusiji je bilo tako. Skratka, na ta način mi lahko pridemo. Drugače pa to čista komercijala, to je pač biznis. In tle noter mi za javnimi sredstvi enostavno ne moremo pridati, jih nimamo dovolj, to je usoda vseh javnih medijev. Mi se za olimpijado moramo pogovarjati, ne z olimpijskim komitejem, ampak z Discovery. Gospod Metič, se strinjate vi s tem? Ne, načeloma da, ker tle je problem. Potem eno podel. Vprašanje, končno za oba, torej, vi ne priznavate tako rekoč nobene, da bi rekla, da je kaj narobe, kritike. Kaj podobnega, kritike. Kritike. Dialog absolutno priznavate. Ni resno. Seveda, no, kritika je povejte, vedno dobrodošla. Mogoče v čim krajši stavku oba, kaj je za narediti najprej, recimo, kako, kaj bi naredili, da bi bili v čim večjem številu zadovoljni. No? Poglejte, jaz mislim, da je treba postaviti stvari na dolgi rok. Ustanovitelj more povedati, kakšno javno radio televizijo bo želel. A za nekje 25% gledanost, ali tako kot na Slovaškem 14%. To je ključna zadeva. Potem more na osnovi tega videti, koliko ljudi je za potrebno za to. Jaz se strinjam, da če mi ne bili v javnem sektorju, da bi imeli mogoče tam 5-10% manj ljudi. Ker javni sektor ima določene zakonitosti. Zato je tudi, recimo, če bi mi zdaj predlagali nov zakon, bi predlagali, da gre ven iz javnega sektora, da postane normalna družba, kjer niso pravice ljudi tako zabetonirane, kot so v javnem sektorju. Ne samo na RTV, cel javni sektor. Skratka, jaz mislim, da potem bi mi vedeli, kam, kaj moramo narediti, ampak da se ne bi ukvarjali več z denarjem, ampak samo z racionalnim poslovanjem v okviru danih predlogov, kaj ne bi delo RTV kot celota. Mi ne smemo pozabiti, RTV ni televizija. Je radio, so regionalni centri, so manjšinski programi in je MMC. Žedu, hvala, gospod Kmetič. Ja, tipičen način prelaganja odgovornosti na drugega. Gospod direktor nikoli nič ni kriv, on je glavni šef, ki vse ve, odnosno drugi so krivi za vse. Skratka, jaz s tem vodstvom ne vidim rešitve za RTV. Ne bodo in rešitev je v tem, da je zamenjava vodstva nujno potrebna. Aprila boste imeli že novega. No. Torej vidite rešitev zamenjavi vodstva. Tako. Obema se zahvaljujem za obisk v našem studiju. Spoštovani gledalci, hvala vam za pozornost in lepo pozdravljeni.